Lepo pozdravljeni na današnjem drugem pogovoru založbe Slovenska matica. Prvi pogovor je danes potekal ob 11. uri na temo čebel. Čudovita prispodoba in metafora, seveda človekove skupnosti je lahko. Ravno o tem smo govorili dopoldne, o vprašanju povezovanja, nujnosti povezovanja, kakor ga podobe čebel izpričujejo. Danes pa bomo, oziroma zdaj lepo povzne pa bomo, na bolj filozofski način seveda, spregovorili o izključevanju. Namreč predstavljamo vam knjigo Jana Asmana, Totalna religija, ki je išla pri Slovenski matici v sklopu filozofske knjižnice. To je knjižnica, ki je že kar nekaj desetletij osrednja, bi rekla, zbirka, s katero Slovenska matica skrbi, da se na slovenskem filozofskem prizorišču prevajajo izrazito klasična filozofska dela, in upamo seveda, da bo ta knjižnica še dolgo živela. Z nami je danes urednik filozofske knjižnice, tudi bi rekla urednik te knjige, izjemen filozof, akademik, profesor dr. Tine Hribar. Pridružil pa se nam bo še drugi gost, za katerega trenutno še ne vemo, kam se je izgubil, dr. Iztok Simoniti, ki je pisec spremne besede k Asmanovi monografiji Totalna religija. Morda za začetek, da bo naš gost, drugi gost, prisoten pri celotni razpravi, nekaj malega o filozofski knjižnici, njenem pomenu in vlogi v slovenskem filozofskem in založniškem prostoru. Urednik, profesor Hribar, prosim. Se slišimo? No, ta zbirka je dosegla že več kot 50 knjig in ne smo objavili vse te glavne filozofe skozi vso zgodovino filozofije od Platona naprej do Heideggerja, do tega Asmana, se pravi skozi 2000 let in več. In to pride zelo prav študentom. In pa malo gledamo tudi na to, da so širše brljive. Se pravi, v te zbirki smo objavili tudi Marka Aurelija in podobne tekste. In to je potem spremljivo, oziroma radi posežejo po teh knjigi tudi tisti, ki berejo leposlovje, se pravi širši krog bralcev. Mi smo se sicer zdaj, ko je veliko svoboda, popolna svoboda objavljanja, smo se malo razdelili, ne da bi imel dogovor, ne. Naša smer je fenomenološka, se pravi, izhajamo iz filozofov, kot so Edmund Husserl in tako naprej do danes. Potem imamo pač, recimo, levo, bolj, to imamo marksomansko, lakanovsko, to so problemi in pa zbirka analitika, se pravi, glavna lakanovska smer, tudi zelo uspešna. In pa seveda potem izdaja eno posebno zbirko, imenuje se Logos pa Voras Kočjančič, ki je pa hrščansko naravnana. On nahodi malo v zelje, ne, ker objavlja vse tekste iz hrščanskih očetov, pa sploh ostale hrščanske mislice, ampak tudi smo mi objavili recimo vse zbrane spise Dionizija Areopagita, ker je pa spada, se pravi, mi nismo kaj izbirčni, gledamo se na to, kaj kdo govori, ampak da govori dobro. Se pravi, da je to, kar objavljamo, da je res filozofsko. To nam je osnovni kriterij. Tako da smo popolnoma odprti za se tega. Hvala lepa za ta uvod. Pri tem se nam je pridružil tudi drugi gost današnje debate v naši debatni kavarni, dr. Iztok Simoniti, kot sem omenila, ki je pisec spremne besede. Tudi vas prav lepo pozdravljam. Morda pa bi vendarle za začetek še eno vprašanje dr. Hribarju. Jan Asman,
kdo in sicer je izšlo že v Sloveniji delo, ki ga je urejal prav Iztok Simoniti. Pa vendarle, kdo je Jan Asman, zakaj Jan Asman in kaj je ta pojem totalna religija, ki daje tudi naslov njegovi pravkar prevedeni filozofski razpravi? No, Jan Asman je izdal več kot 20 knjig že, je pa po osnovni naravnanosti egiptolog. On je tudi na terenu delu skopal in ponaprej je polovico knjih od teh 20 so posvečeni stari egiptovski misli, se pravi piramidam in tem pač religioznim tekstem, ki so v teh piramidah. To ga potem privedlo preko Ehnatona, to je ta 1500 let pred našim štetjem, faraon, ki je bil prvi nunist, se pravi, on je črtal vse te egipčanske bogove, ukinil politeizem in upeljal enega samega boga, ki je predistoveten z, ni osebni bog, ampak je istoveten s soncem. In ponovat tega slikajo, rišejo, ne, a pa ena podoba iz teh grobnic, ki sem jaz objavil tudi v svoji filozofiji religije, tam kaže, kako sije sonce in kako steguje roke dol na zemljo, kot darilo, ne, naša svetloba med ljudmi. In spodaj so pa Ehnaton, pa njegova žena Nefertete, to je ta grozna lepotica, ne, egipčanska, in pa njegova dva otroka, ne, kako gledata v tega boga, v to sonce. No in preko tega ja prišel potem do Nove zaveze, kjer je Freud napisal, da Biblija izhaja, da biblijski monotenizem izhaja iz tega faraona Ehnatona, ne. In na ta način je on poleg tega, da je egiptolog, postal tudi biblicist. In z tega področja je zdaj objavil približno 7-6 knjig, zadnja je totalna religija, v kateri pa celotno svoje izkustvo in izkustvo svoje žene, one dva skupaj delata povzame nekak, ne. To je zdaj tudi vsa nemška javnost ugotovila, je bila na Frankfurtskem sejmu v oktobru, dobil glavno nemško nagrado, ne samo knjigotrško, ampak nagrado za mir. Zakaj za mir, bomo videli skozi razgovor. To je pa nagrada, ki je bila podeljena največjim evropskim mislicam oziroma politikom, kot je Havel in podobno. Doslej je ne 15. Skratka, Asman spada v vrh evropskih ne samo znanstvenikov oziroma teoretikov, ampak tudi splošne kulture. Se pravi, dobro je to največjo nagrado. No, zakaj je pa v tej knjigi sami? Totalna religija, bom zdaj to uvodoma, bom še kaj dodatno razložen, to je pač religija, ki skuša vse pokriti, ne, in to stara zaveza skuša vse pokriti, se pravi, ne samo religijo, ampak tudi moralo, etiko, politiko, skratka, uravnava vsa področja življenja. In problem je zdaj ta, če veste brat Biblijo, boste videli, da je tako v vseh petih knjih, če tako rečem, v Tori, v Peterokrižju, ogromno nasilja, ne. Recimo, Bog Jahve zaukaže ne samo bratomorno vojno, se pravi, v imenu pravega Boga pobiti vse tisti, ki ne verjamo je v tega Boga, ampak tudi daje genocidne ukaze, da treba vse narode okrog Izraela pobiti in zasesti njihova ozemlja, na kar se še davni, še današnji fundamentalisti izraelski sklicujejo. Da je pač Bog podaril to zemljo, da so upravičeni do poboja palestincev, ne. Zdaj, ta, in zaradi tega je v prvih letih prišel Asman v hud konflikt s teologi. Samo to očitam, ne, da je tako enostransko, če rečemo. On se je potem to poglobil in je skozi te polemike prišel do teh rezultatov, ki zdaj v tej zadnji knjigi pride, da loči med jezikom nasilja, ki je nesporen, če ga ste brati, bo te videli, da je to totalen jezik nasilja, in pa
zgodovinskimi dejstvi. Ugotovil je, da se večino tega, kar tam piše, ni zgodilo. Ne? Ni zgodilo faktično. Ne? Da je to samo zdaj neka naravnanost in potem od zgodovinskih okoliščin odvisno, kaj bojo ljudje izbrali. Ne? Se pravi, na to so zdaj sodobni teologi, naši teologi pristali. Ne? Tako da zdaj ni več tega konflikta na tej ravni, vejo, da so, skratka, pristali so na to, da se to pismo, Biblija, ni direktni narek Boga, ampak da so to pač napisali ljudje, ki so živeli v določenem času, bili, imeli določene interese in tako naprej. Ne? Se pravi, da je treba upoštevati to razliko. In zadnjik je to razliko upošteval, je sam papež Frančišek, ne? S tem, ko je ukazal svetopisemsko odpravo smrtne kazni. Ne? Ker Jahve, celo pismo se začne s smrtno kaznijo. Ne? Že s tem, da sta Adam in Eva pač nista poslušala Boga, jih je zadela smrtna kazen, sta postala umrljiva in po njima, kot veste, mi vsi. Ne? To je prvo, ampak poleg takih ukazov in odločitev še pa še. Ne? No, in kaj pa zdaj papež Frančišek rekel? Upirati se ne sme za nobeno ceno. Ne? Nismo se upravičeni niti v imenu Bohane. Se pravi, to pa seveda tega celotno preinterpretacijo stare zaveze. In to danes najbolj razviti misleči teologi že delajo. Ne? To je ena zadeva, se pravi, on absolutno proti vsakašnji smrtni kazni. Ne? Doslej so, je cerkev igrala na dve platine. Po eni strani je bila proti, je spoštovala peto Božjo zapoved, po drugi strani pa pristajala na smrtni kazni in to je tudi bilo zapisano dovoljenje, da države lahko izvajajo smrtne kazni, če je potrebno. To zdaj ni več. Zadnji ukaz papeža to prepoveduje. Se pravi, nekakršni klerofašistični udari, kakršni so bili v Argentini, a pa v Španiji, Franko, niso več dopustni. Če bi prišlo do ponovno do takih vojaških udarov, je to nasprotje s papeževim odlokom. In ker je še nagrava, še enako močna odločitev, na katero je pa že pristala francoska škofovska konferenca in italijanska, je to, da se je zgodilo nekaj, kar se mi sploh nismo mogli predstavljati. Da je možno spremeniti tudi osnovno molitev hrščanstva, se pravi Oče naš. Papež je zdaj odločil, da je treba spremeniti konc Oče naša. Sicer samo za eno besedo, ki je pa ključna. Namreč tam končamo s tem, ne, in ne upeli nas v skušnjavo. Prav papež oziroma teologi okrog njega, Bog nas že ne vpeljuje skušnjavo. To smo mi krivi, če naredimo nekaj smrtni grepi po hrščansko. Zato bo zdaj spremenil in bomo zdaj molili tisti, ki molijo, in ne pusti nas v skušnjavi. Seveda pa to spet terja novo interpretacijo, novo razlago Biblije. Vse to pa je mogoče v bistvu jasno s temi svojimi rezultati, ki so v tej knjigi zdaj prisotni. Kaj to, da je Bog rekel, ne jejta iz drevesa spoznanja? To je bilo zapeljevanje, ne, skušnjava. Ne? Potem imamo velike hudiča, oziroma kače, ne, skratka, to je bila ena. Še hujša je v Jobovi knjigi, ne? Tam pa Jahve stavi Satanom, a bo Job zdržal v svoje veri ali ne. In skušnjava so pa razne kude stvari, ki so se mu Jobu dogodili. Med drugim, ena zadnji skušnjav, največja, je, da Satan pobija vse njegove otroke. Ne? Job je to tudi zdržal, ne? Ampak, in potem piše tam, Bog mu je vrnil vse te otroke, mu je, je dobil nove otroke. Ampak kudni otroci so mrtvi. Zgodil se po boju otrok in to je z današnjega velika nesprejemljivo. Ne? Vse to potreba preinterpretirati. Zakaj je do tega prišlo? Ne? Nekaj razlogov je Asman našel, mogoče bo to kolega Simoniti povedal,
ampak danes smo na tej prelomni točki. Čez nekaj let, po 2000 let od smrti Jezusa Kristusa. Ne? In očitno še krščanstvo bo to prenovo. Se pravi, treba bo prečistiti staro zavezo, najmanj to. Ne? Pa tu znotraj nove zaveze imamo popolno nasprotujoče trditve. V samem Matejevem evangeliju imamo dve trditve, na katero se potem lepijo. Bodi si teološki jastrebi, bodi si teološki golobi. Golobi miroljubni rek, spoštujejo tisto izjavo, ko pravi, kdor bo zmečen začel, bo zmečen pokončan. To je jasno miroljubna definicija. Ampak res se pa na nekaj strani naprej pa piše, da je Jezus prav. Nisem prišel, da prinesem mir na svet, ampak sem prišel zato, da prinesem meč. Meč. In da ne gre za mano, bo pogubljen. Pustite očeta in mate, ne pojte za mene. Ne? Kot pravijo vse te velike danes ideologije. Treba se odreči vsemu v imenu prave ideje, v tem primeru tega naveta. Ne? Da bo treba tudi najdeti neko rešitev. Ne? Ni mogoče v tem dualizmu živeti in Asmanov dosežek je ravno to. On ne reče, da je, on ne poudarja samo teh negativnih stvari. V celotni in v stari zavezi in v novi zavezi je ogromno pozitivnih stvari. Ne? Ne? Istočasno, ko je Bog dal 10 božjih zapovedi, piše peta boza, že to ne ubije, to je absolutna prepoved. Ne? Ampak sam Bog je prišel zagatljene potem, vaj bo te table v tlen in začasno suspendiran ukazal pobiti tiste, ki noče te table sprejeti, pa prvi tri zapovedi. Ta glavne varuje in ga sam ga pomoče. Kje je treba likvidirati? To protislovje treba razrešati na nek način. In to se danes dogaja. Mislim, da krščanstvo bo morda to sposobno narediti, ker danes, ko je ta silni pritisk, kar direktno rekli muslimana, ki se pa neposredno sklicuje na te reko, genocidne morilske ukaze Jahve. Ne? In je islamska država je dejansko začela pobijati vse okrog sebe. In to je na podlagi stare zaveze. Ne? Bom pa citiral lahko, katere narode so omenjeni v takšni božji zapovedi in kateri narod je bil glavni žrtev, eden izmed teh, ki jih tam Biblija našteje. Islamske države, mislim, da možete preveriti. Ne, iskreno hvala, dr. Hribar, za tako izčrpno, res izvrstno eksplikacijo problema, dileme, teme same knjige. Izvrstno ste nakazali, da monoteistični ekskluzivizem ali pa ekskluzivistični monoteizem stare zaveze in pa na drugi strani že poskus inkluzivnega monoteizma sodobne katoliške cerkve. Kako, dr. Simoniti, vi vidite sodobno katoliško cerkev? Vse ste o tem v svoji spremni besedi kar precej zapisali, zlasti o njeni vlogi na Slovenskem. In kako se dogaja ta zgodovinski prehod iz, kot smo rekli, ekskluzivizma stare zaveze v poskus monoteističnega ali pa inkluzivnega monoteizma zlasti po drugem Vatikanskem koncilu se je začel in seveda zdaj s to z nadaljevanjem papeževega razglasa iz avgusta tega leta. Hvala lepa. Se vprašam, malo sem zavudil, moral sem plačati, da mi ne bi avto odpeljali. In moj pogled na te stvari je nekoliko drugačen, moram reči. Se sliši ali da bliže mikrofon? Rad bi samo malo pokomentiral, kar je rekel gospod Hribar, ko je govoril, da imamo svobodo, da lahko govorimo. Ta svoboda je ekskluzivna svoboda, v katerem smislu? V tisku, ki zastopa veliko religiozne predpoglede, en Hribar pa jaz nikoli ne bova mogla objavljati. Ne? V tem tisku ni dostopa za drugače misleče
nikoli in ga tudi danes ni bilo. Ne? Pri nas se vidi ena stvar, mi nimamo verskega tiska, mi imamo katoliški tisk. Ne? Katoliški tisk pomeni intelektualno, socialno in etično redukcijo. Ne? In v tem tik, ta tisk je ekskluziven, nič inkluzivnega ni v tem tisku in nič v zvezi s svobodo. Glede totalne religije in Ehnatona. Kot velik egiptolog postavi svoj pogled na monoteistično religijo in potem ta monoteizem pele skozi svoje proučevanje krščanstva monoteizma. Njegova tema je jezik nasilja, ker je kultiviran in spodoben človek, se zelo trudi najti, da jezik nasilja ni nujno tudi nasilje samo. Ne? To prije človek po 2000 letih, potem, ko vidimo, da je nasilje iz jezika monoteizma nujno, preprosto nujno. 72 ur nazaj, mlad človek ubije policaja v Bruslju in zraven vzklika Allah je velik. Ne? Da je Allah velik in Bog velik, so kristjani delali dokler so mogli. Ne? Bodi si, da so njihov slogan bil del svoj, ne? Bog to hoče, ne? In v imenu tega so anjentirali vse, kar se je dalo. Izvedli so pač genocid, bodi si, da so iznajdli formule za obračuni pri Katari, pobite vse, Bog bo prepoznal tvoje. Ne? To isto formulacijo uporabljajo, popolnoma isto formulacijo. Ne? Popolnoma iste ideje. Vse to se kasneje v 20. stoletju preseli te ideje, ki se sproti spreminjajo v prakse, prevzamejo brezbožni otroci klerikalnega krščanstva. To so komunizem, fašizem in nacizem. Ne? Vsi te samo uporabljajo z isto logiko, z istim utemeljevanjem nasilje, ki izhaja iz monoteizma. Moje mnenje je, da monoteizem pač ne more mimo nasilja. Po 2000 letih, Tine Hribar pravi, se ohrabri Frančišek in izbriše smrtno kazen iz katekizma katoliške cerkve, kjer je bila formulacija noter, bi rekel, nemoralna in sramotna. Ne? No, Frančišek se odloči, zdaj, on jo izbriše iz katekizma katoliške cerkve, ampak ne izbrišejo pa iz src praktikantov katolicizma, daleč od tega, ne? Slovenski primas je še pred letom govori, da je smrtna kazen nekaj potrebnega, ne? Slovenski škofi govorijo, nujna je smrtna kazen, ne? Je pa, a vi res mislite, da si močno želijo te ljudje, da smrtna kazen ne bi obveljala, mogoče je moč bolj, Božjega namestnika taka, da bo ta stvar tudi obveljala. Ne? Papež Frančišek, jaz, ki nisem kristjan, sem 100% na njegovi strani. Vezati problem Frančiška na prelomnost nekega dogodka, v dogodkov dogodojevanja v Evropi, se mi zdi, da je zelo dobro in zelo potrebno, ampak papež sam ne bo mogel normalizirati te cerkve brez pomoči demokracije. Kaj pomeni? Demokracije so tiste, ki so zadnjih 15-20 let sistematično razkrivale, kaj ta cerkev v resnici počne. Kaj počne? Na vseh kontinentih, v vseh časih in bi rekel na vseh nivojih. Ne? Jaz bi bil zelo, zelo za to, srčno upam, da bo temu papežu uspelo brez demokracije mu pač ta stvar, jaz mislim, ne bo uspela. Zakaj pa to pravim? Zaradi tega, če govorimo o prelomni točki, je Evropa, po mojem mnenju, res pred eno pomembno odločitvijo po 25 letih demokracije za tisti vzhodni del Evrope, ne, ki smo poskušali še vaditi v demokraciji, se mogoče ta čas izteka. In prihodnost Evrope se ne odloča samo v zadevah, suverenizmih, ne vem, populizmih, ki so samo oblike nacionalizmov,
so samo oblike nacionalizma, ampak se odloča v prihodnosti otroki tudi v zvezi, kaj bo Evropa s krščanstvom. Zdaj, s tem krščanstvom, takšno kot je, se ne da iti naprej. Zakaj pa? Zaradi tega, ker demokracija je grozna, ne? Ker razkriva, kaj v resnici kler, ki ima sebe za ljudi posebnega pomena, ne? kaj v resnici počne. Skratka, toliko, knjiga ima naslov totalnost, totalna religija. Beseda totalnost je fenomenalna. Zakaj? Zaradi tega, ker to je tako univerzalna beseda, da gramatika dopušča njeno uporabo v najrazličnejših oblikah. Kot glagol, kot samostalnik, kot pridevnik, kot prilastek. Skratka, s to besedo totalnost lahko delaš kar čez. Zakaj pa? Je zaradi tega, ker je tako pomembna. Ne? In bistvo totalitarne religije, jezika totalitarne religije je, da človeka v totalnosti obvlada. To je svrha monoteizma. Noben monoteizem se tega, pravzaprav tega noče premagati in tem se noče odreči. Ne? Brezbožni otroci, komunizem, fašizem in nacizem so človeka hoteli obvladati totalitarno. V totaliter pomeni obvladati v vsem. Ampak zdaj smo pa tukaj pri eni stvari, ki je pomembna v zvezi s to knjigo. Kaj pomeni totalno vlado? Mene za časa življenja je pač premalo, ne? Treba je obvladati človeka, posebno ženske, ki so, bi rekel, v Bibliji zapisane in v svetih spisih kot velike kamre greha, a ne? Jih je treba obvladati v času življenja in po smrti, pa tudi daleč, pred življenjem in še daleč po smrti. Totalitarnost se ne zadovoli samo s tem. Totalitarnost noče obvladati človeka. Totalitarnost obvlada čas, kraj, kosmos, vse obvlada. In tukaj smo pri nečem, čemu se reče prva Božja zapoved, ki pravi takole, imej enega Boga. Kaj pa to pomeni? To pomeni, ne išči razlag o totalitarnosti izven tega Boga. Ker če boš iskal, te bo ta Bog uničil. Tako funkcionira od Ehnatona, to je bilo sicer kratko obdobje, potem je šel nazaj v Egipt. Ampak znotraj monoteistične, tiste misli, ki se je rodila na Bližnjem vzhodu, več ali manj, in ki se imenuje judaizem, krščanstvo in islam, od tega dve religije, ena religija naredi eno veliko kariero pri nas, ne? Ta se imenuje krščanstvo, in krščanstvo nikoli se ne odreklo, niti se takih ne bo odreklo, da nas ne bi obladalo v totalnosti. Gospa je omenila tudi eno stvar o inkluzivnosti sodobnega krščanstva. Veste kaj? Monoteizem je inkluziven, če se mu podrediš. Drugače te bo preprosto izvrgel. Pri nas je en teolog, jaz sem njegov velik fan, gospod Kraševec. On je eden med tistimi, ki nič ne blefiram, popravi, če ne boš tega Boga poslušal, te bo uničil. In ta Bog vedno tako deluje. Namen te knjige je bil, da začnemo en dialog. Predtem je Asman napisal eno razpravico, ki se imenovala Jezik nasilja in totalitarizem. To razpravo smo izdali, povabili 20-30 ljudi pred 10 leti ali toliko, zaradi tega, da bi stekel dialog med vernimi in nevernimi, med državo in institucijami vere. Zakaj pa? Veste zakaj? Zaradi tega, ker demokraciji vera ni potrebna. Še manj pa je demokraciji potrebna religija. Ampak demokracija ne bi bila demokracija, če vere in vernikov in njihovih pogledov na svet ne bi podpirala.
In jim ne bi omogočala, da svojo vero, svoj pogled na svet, da častijo in tako naprej in tako naprej. Zaradi tega se mi zdi, da bo kar nujno začeti ta dialog. Zdaj, pri problemu dialoga je tako, ne? Pri problemu dialoga je tako, ne? V resnici, ne? Jaz sem napisal, da bo dialog, to je premalo pobožno, vidiš, za gospod. Dialog bo zelo težaven, zaradi tega, ker je Tineta Hribar in tukaj sedečega, nadškof Stres naznanil za nasprotnika krščanstva. Zdaj tisti za nasprotniki krščanstva pa res ni enega smiselnega in dobrega dialoga. Ne? Skratka, zelo relativno je, kako je ta stvar dialoška in kolikor ni dialoška. Ne? Lahko to interveniram. Zdaj ste postavili kar nekaj takih, bi rekla, ekskluzivističnih trditev. Tudi izključujočih, recimo, kot je trditev s tem krščanstvom Evropa ne more naprej. Zdaj, Asman je poskušal temu takemu ekskluzivnemu stališču pobegniti ravno na način, oziroma se mu izogniti ravno na način, da je rekel, da bi rad navezal svoje razmišljanje, citiram, in poskusil biblijski jezik nasilja z vso potrebno prizanesljivostjo in previdnostjo podoreči ne teološkemu, temveč zgodovinskemu premisliku. Torej ne krščanstvo ja ali ne in seveda ga tu ne izenačuje z katoliško cerkvijo kot inštitucijo, ampak zgodovinskemu premisliku. In mislim, da je bistveno, kar bi naj Asmanova knjiga spodbudila, je ravno razmislek tudi zgodovinski, torej naš čas in religija. Vi ste, dr. Hribar, že nekako nakazali, da je v sami Bibliji zapisano nekaj, kar spodbuja tudi islamski ekskluzivizem ali pa tudi ekspanzionizem, če lahko tako temu rečemo na nek način. Ja, v mene so pa nasprotne trditve, ne? Vse, kar je prijatelj Simoniti povedal, se strinjam na eni ravni, ne? Vključno s tem, da je monizem preko marksizma, monoteizem preko marksizma, marksističnega monizma prišel tudi v sekularno področje. Ne? Ampak Marx je vzel samo negativne stvari. Ni vzel ne ubijaj za izhodišče, ampak je vzel ubijaj v imenu moje resnice. Potem je vzel spet en stavek iz Nove zaveze, tudi iz Matejevega evangelija, ne mrtvi pokopljajo mrtve. Zame to zelo negativni stav pomeni, mi gremo naprej, nabriga me, kaj je za mano, kaj sem pustil za sabo, ampak važna je prihodnost, ne? Tako je imena svetla prihodnost. In še bi lahko navajal, se pravi, same negativne stvari je vzel iz Biblije, ali pa tudi iz Nove zaveze. Ne? Frančišek je pa izbral ta pogum. Zato govorimo o velikem dejanju. In to mislim zelo zares. Papež je smrtne navanosti zaradi te svoje države. To, če greste brati samo naš verski tekst, družino in tako naprej, boste videli, da je ta njegova odložba dobila samo eno stran. In to niti ne v družini, ampak v prilogi, slovenski čas. Eno stran. Niso prevedli niti njegove utemeljitve na petih stranih papeževe. Zakaj je to sprejel? Nič, molk. In to povelja med vso konservativno cerkev, zlasti ameriško. Ta kraban, ki so ga začeli z zlorabo otrok, ne? Jaz ocenjujem, da ta kraban tako velik, ki so povzročili ameriški kardinali. Zato, ker so hoteli blokirati papežo blokado vojaških udarov. Ali pa takega ameriška posredovanja, kot se je 2003 zgodilo v Iraku. Posledice tega napada na Irak, tega pobijanja po imenu demokracije v narkovajih, imamo mi danes preko migrantov, ki bežijo od tam. To je neposredna posledica. Naši teologi so nas, ki smo ni takrat proti zmanjali, spet
in so z vsemi silami podpirali to invazijo. Polski škofi so blagoslavljali orožje za napad na Irak in tako naprej. Tega je zdaj konc. Tega je konc. In papa še to tvegu. Ni važno, koliko je zdaj globalna vsa cerkev za tem. Tudi jaz za vse svoje povedal, pa je se vrobil. Tudi papa že lahko vpliva. Ta misel, da ni treba, da je treba tisto, kar je res etično, dati v spredje, vse ostalo pa sekundarno je pomembno. In tu se papež ne navezuje samo na Asmana, ampak tudi na teologa in duhovnika katoliškega Hansa Kinga, ki ga sicer vrgla cerkev z univerze, kot je mene papija iz fakultetu z univerze, tudi on pone. Ampak njegova Hans King danes prodira. Herder, ki je katoliška zelo je začela zbrana dela Hansa Kinga izdajati, bo 30 zvezd knjih išlo. In kaj zastopa? Tri stvari zastopa, osnovne Hans King. Ni miru med religijami brez dialoga med religijami. Ni miru med narodi brez miru med religijami. Ni svetovnega miru brez svetovnega etosa. Temeljne vrednote svetovnega etosa so pa sveto življenje, posvečeno smrti, človekovo dostojanstvo in zlato pravilo, ki ga vsebuje vsi sveti teksti. Ne samo Biblija. Že tudi Američani so to poznali, pa Konfuci in tako naprej. Skratka, to so prave vrednote človeštva kot človeška in človečnosti. To pomeni, da zdaj etika stopila v spredje. To je bistveno. Bistveno je to, da je papež Frančiš za kriterij vsega postavil etičnost. In to se bo prebilo. A pa bomo zginjali z tega površja zemlje. Hvala lepa. Samo, dajte, mi se ne smemo pretvarjati. Biblijo, svete spise, judov, kristijanov in muslimanov lahko razlagamo ad libitum. Tako kot hočemo, a vzamemo meč in posekamo nekoga ali pa damo meč v nožnice. Lahko povzročimo Armagedon, lahko se pa odločimo, da zaživimo med različni ljudje. Samo zahodna civilizacija je uspela pacifizirati kleriški monoteizem v Evropi. Samo zahodna civilizacija. Tako, da je v enem trenutku iznajdla ločitev cerkve od države, religije, od politike in v demokratičnem diskurzu, če kdo prihaja z nadnaravnimi idejami, mora vedeti, da bo kritiziran. Andrej Kozlič, tukaj. Duhovnik. Bi morda prišli sem, da lahko vas pregovorite po mikrofonu, prosim. Hvala lepa. Nujno se moram oglasiti iz dveh razlogov, ker tam ne piše debatna kavarna, potem pa bi drugo stran malce povedal. In zato, ker jaz knjige nisem prebral in če bi do tega trenutka hotel vedeti, kaj v knjigi piše, mi nista še nič povedala. Vprašal bi, ali ste prebrali, kar je Mario Sredkar 2014 napisal o avtorju in publiciral v Bogoslovnem vesniku, kjer se kot teolog na teološki fakulteti sooča s tem vprašanjem in je objavljeno na internetu. Malo pogooglejte, pa boste našli. Bi bil dobro morda, da bi sedel tukaj zraven, da bi se slišala druga stran. Potem, res je, katoliška cerkev je ena od cerkva in gospoda je ne marata iz tega, kar sledi, kar sta povedala. In povedala sta pa veliko stvari, ki ne držijo, gospod.
res ne držijo. Vse citate svetega pisma so po domače povedali, iztrgani iz konteksta, lahko bi se raširili, ne, ko Jezus reče Petru, preden ga zaprejo. Peter spravi meš v nožnico. To je tisti trenutek, ko Peter odseka uho, malhu pravi Janez, in Jezus pozdravi uho tega služabnika, Peter reče, pospravi to, ker meč ni moje sredstvo. Ko pa pravi, prinesel sem meč, je pa očitno figurativni jezik, s katerim se tudi mi izražamo in hoče pomeniti, dragi moji, soočiti se te boste morali s tem, nastal bo vas samih vihar. Opustite, ali bo to vaša pridiga, ali je to... Ja, gospod, bo moja pridiga, če hočete tako reči, ne? Ne, ne, prosim, če zastavite vprašanje, da lahko nadaljujemo debato. Ja. Torej, to je ena stvar. Le, to se pravi, nočete slišati, kaj cerkev razlaga, hočete pa slišati, kaj drugi o cerkvi razlaga, vaša izbira. Ampak ne govorite, da tako cerkev pravi. To je ena stvar, ker veliko tega, kar ste rekli, cerkev ne pravi. Druga, cerkev je objavila vse, kar papež pravi v zbirki cerkvenih dokumentov. Naročite si jo, pa jo boste dobili. V družini je kratek zapis, da predstavijo. Torej, ali ste prebrali katekizem katoliške cerkve? In če to razlagate, potem je mora biti celoten tekst. Druga stvar, ni res, da cerkev tako razlaga, kot vi govorite, in ni res, da cerkev dejansko spodbuja k temu, kar ste povedali. In to je potrebno povedati, ker na tako enostranski način povedati o cerkvi nekaj ljudem, ki nimajo možnosti slišati, kar cerkev hoče in tudi nočejo, ste sami povedali, je potem nesmisel. Napadate nekoga, ki ga ni, ki ga ne marate slišati, potem, zakaj se z njo ukvarjate? Rajši se ukvarjate s knjigo. Hvala lepa, da ste odprli možnost za dialog. To je tisto, kar smo želeli, da se dialog odpre z ene in druge strani. Prosim za vaše komentarje, dr. Hribar. Ja, pozdravljam ta nastop. Ne? Bi bil zelo vesel za še en razgovor, ko boste prebrali to Asmanov knjigo. Pa ne samo stare tekste o njem, ampak tudi letošnjo besedilo o tej knjigi, ki je, ga je napisal dekan teološke fakultete, Petkovšek. In potem sem pripravljen priteti na kakšno koli razpravo, ki bote organizirali, bodi si na družino, bodi si na ognišče, kamarkoli. Ne morem pa zdaj na podlagi takih obtožb, da ne maram cerkve, sem iz pobožne družine in tako naprej. Seveda, o tem nam moram tudi skupiti. Hvala za odgovor. Jaz bi samo prosila dr. Uršiča, ker ima še nek komentar. Zdi se mi zelo pomembno, da v tem trenutku vključimo vse strani v našo razpravo. Bi pa ob tem že rada poudarila, da seveda Slovenska matica se veseli takega dialoga in bomo na Slovenski matici ga organizirali in vabili seveda vse strani. Tako, izvolite, profesor Uršič. Bom kratek, ker vem, da časa zmanjkuje. Torej, jaz gotovo nisem med tistimi, ki bi se vražil cerkev, nasprotno, jaz zelo spoštujem. Bi se pa vrnil raj k temi, zato sem tudi tako reagiral, ker mislim, da se moramo pogovarjati o tem, o čemer pravzaprav teče beseda v tej knjigi. Vrnil bi se k tej misli kolega Istoka Simonitija, s katero se... Lahko dati bliže mikrofon. S katero se ne strinjam pa vsem, da monoteizem nujno implicira nasilje. Ne? To sva midva že večkrat tudi razpravljala med seboj. Namreč, bistvo Asmanovega stališča, ne? Jaz te knjige še nisem prebral, ampak bral sem pa par njegovih drugih knjig, je to, da je možen inkluzivni monoteizem, ki ga on mestoma marsikdaj imenuje henoteizem. Tudi v zvezi z Egipčani, z Grki in tako naprej, ali pa kozmoteizem, ne? Ampak to je že tretja zadeva. Ne? In ravno tukaj bi bil možen tist pravi dialog, ne? Se pravi, ker monoteizem kot tak verjetno ni, mislim, jaz
Ne smatram da je to, da nujno sledi iz monoteizma totalitarizem. To je prehitra dedukcija in to verjetno ne drži. Ne? Ampak je, bistvo pa je tega pogovora, oziroma sploh Asmanovega, tudi nauka vidim v tem, da znotraj monoteizma in še posebej znotraj krščanskega monoteizma obstaja ta možnost inkluzivnosti. Zdrav, da se ne negira prve Božje zapovedi, ampak vendarle, ne, da se dopušča to možnost, da so to različne poti k enemu Bogu, različni rituali, ne, una religijo in ritum varietate. Poznate, to je Nikolaj Kuzanski, 500 let nazaj. Hvala lepa. Zdi se mi zelo pomembno, da je profesor Uršič upozoril ravno na to distinkcijo, ki jo tudi Asman ves čas poudarja. Monoteizem ne implicira že nasilja samega po sebi, ampak zato on izrazito analizira jezik nasilja. Torej to, kar Biblija govori. Veseli. Evo, apropo jezika, jaz sem zelo vesel. Gospod pravi, duhovnik ali klerik pravi, da jemljemo iz konteksta. Ja, nedvomno, iz konteksta jemljemo. Ne? Ja, kaj pa pomeni Jezusov stavek, Judi so hudičevi otroci? A je mogoče... Čakajte, veste kaj, ta stavek je, zdaj pred jaz govorim. Ne, se boste kar, poslušite, se boste potrudil, pa sam najdu, če ga ne boste po petih letih, ko bom jaz povedal. Tukaj niso možne različne razlage, zaradi tega, ker je ta izjava sam kontekst. To nasilje, ki se seli iz stare zaveze v novo zavezo, religijo ljubezni, dobi svoj vrh, doživi v antisemitizmu. In antisemitizm zabetonira stavek vašega Boga, ki pravi, Judje so hudičevi otroci. To je genocidna formula, ne makite z rokami, ker vam bom najdel, če potreba. Drugi stavek, ki pravi vrš Bog, je naslednji. Ne? Naslednji. Tisti, ki nočejo, da bi jim jaz zakraljeval, privedite jih pred mene in jih pobite pred menoj. A vi res mislite, da je možno ta stavek? No, morda bi nekoliko bliže se približali knjigi. Zelo se bližamo knjigi, počakajte, stalno me pritimljate, ne? Drugi me ne vabite. Ne? Ni res to, tako pravi. Ne? In tukaj niso možne dvojne, trojne razlage. To, kar je bistvo, je kaj? Vse to ostaja noter, tudi če se trdi, da mogoče pa to ni nasilno. Ja, veste kaj, je nasilno, ne? Je nasilno, ker je direktni apel. Ne? Kaj pa bojo naredili kristjani, ko jim bo, vaš Bog noče pa prideti nazaj, malo odlaša s tem in vas komunicira z vami preko klera, ne? Kaj pa bo naredil kristjan, ko bo rekel, visok klerik pred mano, jih pripeljite in jih pobite pred menoj. Je to bo jo naredili, ne? Ravno to. No, toliko glede tega. Profesor Simoniti, že imate besedo, gospa Meta Kušar, prosim. Pa dobite, Meta Kušar. Še eno stvar, glede inkluzivnosti. Ne, igrajte se s temi stvarmi. To ni res. 3500 let te religije ni bilo inkluzivnosti. Te religije so obstajale, druga ob drugi, samo, če si je ena podredila obe drugi. In smrtno sovraštvo, ki je usajeno na začetek, a ne, to smrtno sovraštvo danes traja, danes funkcionira med islamom, med judaizmom in krščanstvom. Ne? Tako kot je smrtno sovraštvo vedno vladalo med otroci, med komunisti, fašisti in nacisti. Koncept smrtnega sovraštva je izhodiščna misel tega. In če se pa mi ukvarjamo danes, če posledice česa pa živimo danes? Ja, prav teh idej, Evropi je uspelo z nečem, kar se reče eliminacija tega iz političnega prostora, da je ustvarila relativni mir. Ukoliko bo te stvari prišle nazaj, tega mira ne bo. Eno minuto mi dejte. Lahko, prosim. Dobite. Se opravičujem, gospa Meta Kušar ima besedo, ker se je predhodno že prijavila k besedi. Lepo prosim. Če spoštujete moderiranje te okrogle mize vsi. Hvala, izvolite, gospa Meta Kušar, izvolite. No,
A vam smem kot kristijanka povedati samo en stavek? Rada bi vam povedala, da je katoliška cerkev 2000 let imela meč in ogenj sproščen, ni bil zaklenjen, žal, kot vi pravite, da je bil. In to je delala seveda katoliška cerkev, ki je tako imenovana Kristusova cerkev. In res me je sram, da vi mislite, da niste bili nasilni, da niste delali grmat, da niste sežigali živih ljudi, da niste blagoslavljali rožga in da niste delali stvari, ki ne podpirajo življenja, ampak podpirajo smrt. In ta večvrednost, ki jo čutite kot kristjan, je ena huda stvar za to vašo službo, ki jo upravljate. Tu se mi zdi, da je res dobro izhodišče gospe Kušareve za to, da se vrnemo ravno k temu. Kaj je vloga in pomen te Asmanove knjige, profesor Hribar? Ravno v tem, da vzpodbudi autorefleksijo tudi cerkve kot inštitucije in skozi njene zgodovinske geste in dejanja, da spodbudi novo branje Biblije, tako med kristjani kot nekristjani, in da seveda to, kar ste vi posebej poudarili, izpostavi pomen etike, ki se mora znova vrniti v območje nekega družbenega življenja, ne samo v območje, ustrajati v nekem območju filozofskega diskurza ali pa teorije. Namreč na ravni tega, da kot smo se danes izvrstno morali učiti tukaj, da prebivamo drug ob drugem, jaz in ti, in kot so nas izvrstno učili Grki, je bil temelj njihove etike in temelj njihove svobode v tem, kako zamejiti moj lastni jaz, da bo lahko v meni prebival drugi. Na tej osnovi temeljijo vsi izreki prvih grških filozofov. Torej, česa jaz ne delati, kje je moja prava mera, dokod določiti mojo mejo, da bo lahko ob meni prebival drugi. In to je bistvo in našega diskurza, bistvo te knjige, se mi zdi, in bistvo tega, kam moramo stopiti, tako na filozofski, teološki, kot družbeni ravni življenja neposredno. Izvolite, profesor Hribar. Ja se popolnoma strinjam s tem, bi postal osnovno izhodišče, kar je pravzaprav zgodovina dokazala, da je človek po naravi dober. Kajti, če ne bil dober, če bi bil hudoben, potem bi se že vsi pobili med sabi in nas ne bi bilo več tukaj. In mislim, da je papež Frančišek to definitivno odgovor ugotovil in tudi zagovarja. In s tem seveda na nov način osvetljil celotno zgodovino krščanstva. Vsa ta preganja, o katerem je govorila kolegica Kušareva. Namreč niso sežiga samo čarovnikov in čarovnic, sežiga so tudi najboljše katoliške krščanske mislice, kot je mistik mojster Eckhart v 13. stoletju. So ga vrgli v inkvizicijski proces, tri leta mu sodili za sešovanje in tako naprej, na kar nenadoma brez sledu izgine. Ta veliki mislec, teolog, svega duhovnik, ne, dominikanec, nenadoma izgine, tako da danes ni groba. Nima groba. Zakaj ne? Lahko samo ugibamo. Možnost ta dve. Da so ga zahrbtno umorili, še pred konca, te bi zelo pomembna osebnost, evropsko znan. To je ena možnost. Druga možnost, da je pa je umrl, zaradi neke bolezni, in so ga prijatelji na skrivaj pokopali, ker so se bali, da bi ga ne samo eskomunicirali, ampak tudi vzeli njegovo truplo, ko bo obsojen iz zemlje in ga sežgal. Z tega je zdaj definitivno konec. Mislim, da je to ogromen korak naprej. In da je to naredil ravno papež, ni treba spregledati. Ne glede to, koliko bomo je zdaj šli, koliko bomo je sledili do zadnjega farba. To ni pomembno, važno, da je on to naredil.
Hvala. Še morda, ja. Profesor Simoniti, ja. Vaša zaključna beseda, kratka, morda ker nas priganjajo, imamo še dve minuti. Ja, lejte. O etiki, ne se etika vrača, pa kako se etika deluje? Samo etike so različne. To, kar je monoteistična etika, se v temelju, v bistvu, razlikuje od pluralistične in demokratične etike. Gospa je omenila Grke, jaz dodajam Rimljane, pojme kot so demokracija, res publika in libertas. Niti enega od teh pojmov, niti enega ne boste našli v kakršnem kol spisu ali v Bibliji ali svetih spisih. Zakaj pa? Zaradi tega, ker zagovarjajo popolnoma drugo etiko. Mi, očitno je knjiga zelo dobra, ne? Se smo se zbrali, govorimo med seboj, ja, to je bil namen, ne? Dialog med nami in si pogledati oči in si povedati stvari, ja, to je bil namen. Zakaj pa mislite, da smo to stvar naredili? Nekaj vam moramo biti pa jasno, ne? Znotraj krščanska etika, monoteistična etika, ne more ustvariti življenja, v katerem bi živeli različno misleči. Ga ne more ustvariti. Krščanska etika zahteva, kar se reče, pojem sumision, to je islam, podreditev te. Etika, ki izhaja iz grško-rimske tradicije, je tista, ki jo danes živimo. Ta etika, ki so jo Grki iznašli, svobodo govora, svobodo zbiranja, svobodo kritiziranja, politikum so iznašli. Ta etika je temelj moje ustave in ta etika je, daje možnost Evropi, da sprosti. Niti en koncept, niti ena ideja, niti ena misel iz krščanske etičnega sistema ni ugrajena v sodobni demokratični sistem. Tebi ne morem odgovoriti, apropo, da... Treba bo zaključiti, žal, čaka naslednja debatna, ja, kavarna. En stavek bom dal. Ne? Bistvena razlika je med filozofskim monizmom in političnim monoteizmom. Ne? Hvala lepa. Hvala vsem, da ste danes prišli. Kot ste videli, je potreben dialog še kako zelo. Obljubljam, da bomo v kratkem na Slovenski matici organizirali poseben pogovor na to temo. Hvala lepa in lep dan.